Hvala, živo, indijanski ogenj imamo tlele, lej, taborni, na križ, na dva križa, evo, tri vrsta se greste lahko žirjavco. V glavnem nič, dan je bil naporen, tle si zdaj malo noge, gremo. Tam je moj slavni cekar iz koruznih listov, zraven je pa steklenica 16 let starega šnopsa v originalni steklenici papeževo vino. In zdaj bom jaz na zdravo z mojo kuharco, ta najboljšo kuharco v Sloveniji, pa jo ne bom izdal. Tam lepo na Gorici sušimo, no. Tako da kvanj vam rečem. Ne televizijo gledati, ogenj si zakurite. Tlele imamo koruzo. Ste že pozabili, kako je to? A? A ste že pozabili, kako je kakoruzo pečeš na žerjavci? No, takole. In liter domačega vinčka in to je to. To je National Geographic, kakšna televizija. Vam vršite te televizije še enkrat skozi okno, a ste vi normalni, ega, pisolci. Ajde, živo. Kje me najdete? Na zemlji sem zaenkrat, ajde, živo.